Še enkrat, danes smo tu, ker se odločimo pač o kandidatu za predsednika vlade in ključno odločitev je ta, da bomo pa želeli stranko, ki nam je imela letos notranjih 4 članov in da bomo podpirali vse pravotnike za državo. Lahko samo še komentar oziroma... Zelo pozitivno je, da ne boste nagajali novemu mandatarju in novim vladi, ki so stala, kot se mogli odločevali, ko sam se stavili, da se gremi na stvari. Čekali bomo, da vidimo, kaj se bo predlagalo. Ne? Treba nekaj ljudska naloga vlaga, da je predlaga in je naša naloga, pa da to odgovarjamo. Tisto, kar je dobro, bomo odprli, tisto, kar ni dobro, pač odgovarjamo. Na vsak način je prišel, jaz sem pred 5 dnevi probal govoriti z gospodom Janšo in z gospodom Virantom, da bi ta zakon o vladi, ki bi lahko bil danes prej sprejet, jaz to glasoval proti in se popraviti tista nerodnost z državnim tožilstvom in predvsem se vrne nazaj kultura. Jaz sem jaz delal, da če opozicija predlaga, jaz sem jaz bil od vseh najgore dodarne volilne kampanje, ko sem moral, da bo 11 ministrstv, ne, da so vsi drugi bili 8, 9, 10, in če opozicija predlaga, ne, dajte še eno ministrstvo kulturo, da bi lahko imeli dobro odgovor, kaj bi se to sprejelo, ker ti ravno ta kultura v zadnjih stoletjih je največje in najpomembnejše, da rečemo orodje in orožje slovenskega naroda. Bo politična Slovenija poslala ustavno presojo za zakon? Za državne. Ja, obojem razmišljamo in bomo druge naredili, razen če bojo dali zdaj predlog, kot je bilo napovedano, da bo to dvoje popravili. In mislim, da je tega to res je v to smer in vključno tudi to soglasje. Se pravi, da če bojo premagali zdaj državno tožilstvo, od pravosodje in zadnji misli v kulturo, potem pač ne bomo delili sicer, pa se tem nagibamo. Zelo začelo takrat, ko smo se pogajali in dogovorili za parate pogodbe, ki sem jih shodil, je na to problematiko državno tožilstvo in ustavnost pozoril Dario Erjavec, ki sta dva doktorja prava, ki se dela za Mizan, doktor Viran, doktor Vlačič, to sprejela in smo omenili nazaj. Tako da, zdaj se res želim, da bi bilo ne samo v besedah, ampak tudi dejanjih, mnogo več sodelovanja. In te po tega bi bolj dejansko pokazali partneri, ki so živci pogodbi. Je pa zelo zanimivo, ne, kako da po enkrat se dogovarja ena za drugo, ampak tako vidi, da... No, sam še eno, gospa Novakova je operirala z nekimi milijonskimi zmisli, da se pomera po svetu državnem zboru za glasovanje. Kakšen komentar? Gospod Novakova, če kaj bi o tem, bi pač morala to bolj jasno povedati in kar sigurno je prijemko mu dokaj ponuja. Ampak jaz, po eni strani, zelo cenim poslanke poslance, da tudi na milijonske znese, ki so pri gospod Novakovi tako zna popa rečeni, ne, očitno nihče ni na to padlo. Ali pa ne pove, kje sta pa smakrat tiste dva glasova, ki ne bi jaz na 44, pa sem bil 42,